Hvala, živa. Prej sem pozabil povedati, če, kako ne prihaja samo do volilnih krajev, ampak tudi do volilnih prevar. Meni je bila kršena ustavna pravica, da bi šel volit leta 2015, v bistvu glasovati referendum o družinskem zakoniku, LGBT, zmazek. In so me zaprli v bolnico 5 dni pred referendumom. In nisem smel glasovati, ker bi mogel 10 dni prej javiti, da bom jaz zaprt prisilno v bolnico. Me razumete? No, ta moj primer, pritožba v tej bolnici je šla do varuhinje človekovih pravic Vlaste Nussdorfer. In v poročilu 2016 imate napisan moj primer, da so mu bile kršene ustavne pravice. In tudi navedenje, katerega leta se ta zakon ni spremenil. In takrat je bil premier kar sam predsednik države, Borut Pahor. Tako da v bistvu on je naredil neustavno stanje in ga še vedno podpira kot predsednik države. Tako da sem mu zaradi tega že dal ustavno obtožbo 2 let nazaj, ampak očitno še ni uspel noben prebrati poročila varuhinje človekovih pravic za 2016 Vlaste Nussdorfer. Zdaj pa se vi vprašajte, koliko ljudi se hospitalizira 10 dni pred volitvami in kakšen odstotek ljudi potem ne more iti na volišča. Tako da tle bo mu gospod, sploh ne gospod, ampak Borut še malo razmisliti, kako se bo zmazal te obtožbe.